Spoštovani in spoštovane, današnja skromna predstavitev poslednjih let cesarjevega življenja sovpada tudi zadnjo vojno Habsburške monarhije, ki navkljub strahotam, izjemnim žrtvam in dotlej nedoživljenim izkušnjami ni omajala zvestobe večine državljanov, tudi slovenskih ne, v večnega cesarja Franca Jožefa I. Referat sem omejila na nekaj ključnih obdobij ali odločitev, tudi povsem samovoljno izbranih, ki so po eni strani zaznamovale dobo, po drugi strani pa pokazale na cesarjevo odločilno vlogo ter njegov oseben odnos do sprejetih odločitev oziroma razlogov zanje. Cesar Franc Jožef je imel leta 1914 moč, o tem so si enotni mnogi pisci, da je odločal o vojni in miru. Njegova premišljena odločitev je Evropo popeljala v veliko človeško tragedijo, ki je kmalu dobila ime svetovna vojna. Avstrijski cesar in ogrski kralj je imel namreč to moč, da je vojno napovedal, saj je bil, kot je leta 1910 povedal ameriškemu državniku Theodoreu Rooseveltu, zadnji monarh starega kova, bil je predstavnik ideje, ki ni obstajala nikjer več v Evropi. Novico o sarajevskem atentatu na prestolonaslednika Franca Ferdinanda in njegovo soprogo Sofijo je cesarju, ki je v svoji poletni čas preživljal v poletni rezidenci v Batišlu, prinesel tajnik grof Edward von Parr, ki je cesarju v preteklosti prinesel kar nekaj uničujočih novic. Predal mu je Potjorekov kratek telegram, v katerem je ta z globokim obžalovanjem cesarju sporočil, da sta bila danes tukaj umorjena njegovo veličanstvo in vojvodinja Hohenberg. Cesar naj bi novico sprejel brezdušno, vstal je od mize in po pričevanju fatalistično komentiral: "Vsemogočni Bog je vzpostavil večji red, kot sem ga jaz zmogel." Po sarajevskem atentatu se je cesar 30. junija vrnil v Schönbrunn, kjer naj bi sprejel zunanjega ministra grofa Bertholda, in kot je kasneje ta zapisal, je bil cesar izjemno dobro informiran glede podrobnosti atentata. Minister je tudi ustrajal, da monarhija v tem trenutku ne sme pokazati šibkosti in da je nastopil čas za zelo jasen program glede Srbije. Cesar se je strinjal, da gre za prestiž monarhije, a je zagovarjal tudi previdnost in potrebo, da počakajo na rezultate preiskave. Obenem je zunanjemu ministru priporočil, naj se pogovori z ogrskim ministrskim predsednikom grofom Tiso, ki pa je bil nasprotnik vojne proti Srbiji in je bil zagovornik odločne diplomatske akcije. Dva dni po Franc Ferdinandovi smrti je bil cesar obveščen o pogrebnih slovesnostih nečaka in njegove žene. Cesar bi tedaj lahko odločil, pravi Rauchensteiner, da bo par pokopan v cesarski grobnici pod kapucinsko cerkvijo. A ker je Franc Ferdinand predvidel, da bo pokopan v dvorcu Artstetten, cesarjev spremenjen predlog ni prišel niti na misel. Prav tako mu nihče ni oporekal odločitve, da bo slovo ubitega para od Dunaja potekalo hitro. Po smrti Franca Ferdinanda je cesar sprejel prenovega prestolonaslednika in Franc Ferdinandovega nečaka, Karla Franca Jožefa, ter nadvojvodo polsestro nadvojvodinjo Marijo Anunciato. Ne 3. julija sta bili trupli blagoslovljeni v Hofburški kapeli, kar je trajalo vsega skupaj 25 minut, odtod pa se je cesar vrnil v Schönbrunn, kamor so mu morali kaj hitro slediti tudi drugi člani družine, saj jih je čakalo družinsko kosilo. Cesar ni pospremil trupel zahodne železniške postaje, naslednjega dne je le sprejel Franc Ferdinandove otroke za 15 minut. A 5. julija se je vse začelo vračati na stare tirnice. Postavlja se seveda vprašanje, koliko je bila odločitev o kaznovanju Srbije in dogodkih, ki so sledili cesarjeva, oziroma ali je cesar zgolj potrdil odločitev, ki je bila sprejeta na skupnem ministrskem svetu skupaj z visokimi častniki vojske 7. julija 1914. Po nekaterih pričevanjih se je cesar za vojno odločil že 3. julija, ter se že tedaj zavedal, da to ne bo zgolj vojna proti Srbiji, temveč se bo vanjo upletla tudi Rusija. Kot piše Rauchensteiner, je med enim od srečanj z ministrom Bertholdom predvideva, da med 30. junijem in 2. julijem beseda nanesla
dobesedno na vojno, a ne na vojno za vsako ceno. Ta sklep naj bi bil torej sprejet do 6. julija, ko sta bila pri cesarju na 20-minutni audienci zunani in vojni minister. Vse ostalo je bilo prepuščeno dnevni rutini. In da so razmere povsem vsakdanje in da so sarajevski atentati in njegove posledice nič več kot le nadležna prekinitev cesarjevega poletnega oddiha, je pokazala tudi cesarjeva vrnitev v Bad Ischl 7. julija. Nenavadno pa je bilo, da je cesar odšel na dan, ko je bil sklican skupni ministrski svet, na katerem naj bi padla odločitev o ukrepih proti Srbiji, pri čemer je bil cesarjev glas seveda odločilen. A kot domneva Rauchensteiner, je bila morda glavna naloga tega srečanja najti formalno pot za izpolnitev cesarjevih želja, to je vojna proti Srbiji. Tudi na naslednji seji skupnega ministrskega sveta 19. julija je bil cesar odsoten. O sklepih mu je poročal finančni minister. Tako po vsej verjetnosti cesar niti ni sodeloval pri oblikovanju depeše, ki je osebovala ultimat srbski vladi. Ko je bila depeša z ultimatom ter z vsemi pogoji za vojno napoved zaključena, ni prišlo še do enega srečanja z ministri ali do posvetovanja, na primer, z nemškim cesarjem. Cesar naj bi dokument preprosto podpisal. V Bad Ischlu je cesar sprejemal razna poročila in tam ostal do 30. julija, ko se je vrnil na Dunaj in ni več zapustil cesarske rezidence. Medtem so se začele priprave na delno mobilizacijo, že pred 20. julijem je bil verjetno pripravljen klic s mojim narodom, v katerem je cesar med drugim sporočil, navajam. Bila je moja najiskrenejša želja, da bi leta, ki so mi še usojena po milosti Božji, posvetil delom miru in da bi svoje narode obvaroval težkih žrtev in bremen vojne. Vnaprej pripravljeno besedilo ne nazadnje jasno izraža željo in pričakovanje, da bi Srbija ultimat zavrnila. Saj je za manj naredila moja vlada še zadnji poskus doseči ta cilj z mirnimi sredstvi, Srbijo pripraviti z resnim opominom, da krene na drugo pot. Srbija je zavrnila zmerne in pravične zahteve moje vlade in tako se moram odločiti s silo orožja ustvariti neobhodno potrebna poroštva, ki naj zagotovijo mojim državam mir v notranjosti in trajni mir na zunaj. Konec citata. No, kljub diplomatskemu vrvenju, nobena država ni bila več pripravljena stopiti koraka nazaj. In 26. julija 1914 je grof Berthold cesarju prinesel podpis vojno napoved Srbiji. Vojna napoved je med drugim osebovala tudi konkreten razlog, ki bi lahko bil podlaga za vojno napoved. Kot so poročali časopisi, so bili prvi streli med še nevojaškima nasprotnicami sproženi že v nedeljo 26. julija, ko naj bi pri tem Škubinu, Korvinu, Smederevo, srbskega parnika streljali na avstro-ogrske vojake, ki so, navajam, seveda nazaj streljali in kar naj bi terjalo na obeh straneh nekaj ranjencev. Informacija se je izkazala za povsem neresnično in v ultimatu, ki ga je cesar podpisal do poldan 27. julija 14, je bil odlomek o incidentu umaknjen. Namen je bil Srbijo pred zavezniki pokazati kot agresorja, domačo javnost pa prepričati, ukolikor je bilo to sploh še potrebno, da gre za začetek obrambne vojne. Cesarja v naslednjih 48 urah oziroma vrhovnega poveljnika nihče ni obvestil, da je bila vojna napoved, ki jo je podpisal, retroaktivno spremenjena in šele dan potem, ko je bila poslana, je Berthold cesarja obvestil o situaciji na ponižen način rekoč. Ko novice o vojaškem spopadu pri tem Škubinu ni bilo mogoče potrditi in je nasprotno le eno poročilo pisalo o manjšem spopadu pri Gradištu, česar pa ni bilo primerno uporabiti za opravičilo dejanskega težkega stanja, sem prevzel nase odgovornost v upanju na retroaktivno potrditev njegovega veličanstva, da sem odpravil stavek o srbskem napadu iz vojne napovedi Srbiji. Cesarja naj bi od informacija res da vznejevolila, a glede na nujnost vojne proti Srbiji zunanjega ministra za pomankljivo obveščanje ni oštel. Obrob dogajanjem, ki so spremenila svet in tok svetovne zgodovine, naj omenim tudi dogodek, ki ga pisci o cesarjevem življenju in vlogi v prvi svetovni vojni
navajajo kot primer, kako ne bi se cesar ne odrekel na kljub trdnemu prepričanju o neizbežnosti vojne in potrebnem kaznovanju Srbije, nekaterim viteškim in nemodernim potezam. Mednje šteje pripetljaj z dne 25. julija 1914, ko se je poveljnik srbskega generalštaba vojvoda Radomir Putnik vračal svojega štiritedenskega topliškega počitnikovanja v Gleichenbergu na Štajerskem v Srbijo. V Budimpešti so ga na ukaz Konrada von Hötzendorfa pričakali ter zadržali, ker se je želel ogrski ministerski predsednik o morebitni aretaciji posvetovati zunanjim ministrom. Avstro-Ogrska je imela namreč takrat posebnega talca, ko še ni bila v vojnem stanju. Toda že naslednjega dne je na presenečenje vojaških in političnih krogov prišel ukaz, naj se Putnika izpusti. Cesar Franc Jožef je zahteval takojšen izpust ter ukazal svoji vojaški pisarni, naj vojnemu ministru Krobatinu izročijo pismo, v katerem je ne glede na to, kdo je ukazal prijetje, cesar izrazil globoko nestrinjanje z ukrepom, obenem pa od vseh visokih častnikov pričakoval neodvisne in hitre, a vedno taktične in nikoli prenagljene odločitve. Obenem je ukazal, naj Putnik odpotuje v posebnem vagonu in pod cesarjevim varovanjem. Da je bil cesar zavezan posebnemu častnemu kodeksu, ta kaže tudi odziv na predlog strani vojnega ministrstva o preimenovanju vojaških enot, ki so dotlej nosila ime po družinskih članih ali kraljevih družinah, s katerimi je bila Avstro-Ogrska odtlej v vojni. Cesar je sporočil, naj polki obdržijo svoje imena, le da so bile pravice pokrovitelja za čas vojne suspendirane in so bila v praksi imena izpuščena, razen seveda imen imejiteljev zavezniških držav. Cesarjevo vlogo velja omeniti tudi v zvezi z vojnimi spomeniki in vojnimi grobovi, problematiko, ki se je pojavila kmalu po prvih velikih ofenzivah in prvih velikih epidemijah, ki so zahtevale smrtne žrtve tako med vojaki kot častniki. Sprva so bile sprejete odločitve, da se častnike in vojake pokopava ločeno, častnike v posamične grobove, vojake pa v skupne. To, da zaradi spoznanja, da naprimer ruski nasprotnik svoje vojake pokopava z veliko večjim spoštovanjem, tudi ko gre za umrle vojake nasprotnikove vojske, je do podobne odločitve prišlo tudi na avstro-ogrski strani. Medtem je prišlo tudi do razprave o postavitvi velikih vojnih spomenikov kot nadomestnih grobov ter manjših vojnih spomenikov, a na koncu je prevladalo mnenje, s katerim se je strinjal tudi cesar Franc Jožef. Največjo pozornost in sredstva namenijo vojnim vdovam in otrokom, ki jim je cesar 1. januarja 1915 namenil posebno pismo in jih prosil, naj navajam, cvetke moje države, dika mojih narodov, blagoslov njihove bodočnosti, molijo za svojo domovino. Pozval jih je, naj ne pozabijo svoje države in naj ne pozabijo svojega starega cesarja. Pomembna ločnica v zgodovini Avstro-Ogrske prve svetovne vojne in vloge cesarja predstavlja odnos do Italije in njenih odločitev v prvi svetovni vojni. Zadnjo, o italijanski vojni napovedi Avstro-Ogrski, je cesar opredelil v manifestu Mojim narodom, ki ga je začel z besedami Kralj italijanski mi je napovedal vojno, kar je kazalo tudi na njegovo povsem osebno, intimno dojemanje italijanske, kot jo imenoval, izdaje, kot rečeno, kot je bilo dejanje italijanske vlade na splošno razumljeno v avstrijski javnosti. Kot vemo, je Italija 2. avgusta razglasila nevtralnost. Teritorialne kompenzacije pa je zahtevala le od Avstro-Ogrske, pri čemer je Nemčija pritiskala na avstrijskega cesarja, da je potrebno Italijo za vsako ceno obdržati v položaju nevtralnosti. Temeljna zahteva je bilo tridentinsko, ki se mu cesar Franc Jožef ni želel odreči oziroma bi v zameno raje abdiciral. In medtem, ko so potekala italijanska pogajanja z antantnimi in centralnimi silami in se je stopnjeval nemški pritisk na zaveznika, je ostajalo Franc Jožefovo stališče neomajno in ni bil pripravljen za nobeno ceno prepustiti avstro-ogrskega ozemlja Italiji. Do podpisa londonskega pakta so avstrijski politični krogi pripravljali sicer cesarja k ozemeljskim prepustitvam,
Ta je Italijane imenoval tihotapska sodorga in banditi, toda 27. februarja 1915 je glavni komornik vendarle trdil, da se cesar ni bil več izrazito sovražen in naj bi 8. marca celo bil pripravljen prepustiti Tridentinsko, ne pa tudi Trsta in Posočja. Medtem je nemški cesar svojemu avstrijskemu kolegu poslal telegram s tako imenovano šlezijsko ponudbo, to je povrnitev Avstriji dela šlezijskih ozemelj, ki jih je zavzel pruski kralj Friderik II., če bi ta popustila Avstriji, ter zatrdil Francu Jožefu, da je Nemčija pripravljena za Avstrijo deliti dobro in slabo. Pogajanja so se za Italijo in Antanto zaključila z Londonskim paktom 26. aprila 1915. Medtem so na Dunaj še vedno prihajali Konradovi telegrami, da se je potrebno izogniti vojni z Italijo, toda zadovoljitvijo vseh njihovih zahtev. Toda 3. maja, kot vemo, je Sonnino poslal italijanskemu veleposlaniku na Dunaju, vojvodi Avarnu Noto, s katero je Italija izstopila iz strojne zveze. Naslednjega dne je bila Nota predana avstrijskemu zunanjemu ministru, 3 dni kasneje pa še v Berlinu. Kot je zapisal Rauchensteiner, je cesar, ki je vojno, kot pravi on, sprožil brez čustev, ob tem dejal, po tej poti bomo propadli in pri tem ne bi zaihtel. Dne 23. maja je avstrijski veleposlanik v Rimu, baron Macchio, prejel italijansko vojno napoved Avstro-Ogrski, ki jo je prejel tudi avstrijski zunani minister. Od naslednjega dne je bila Italija v vojni za Avstro-Ogrsko. Glede italijanske fronte velja omeniti še cesarjevo jezo glede nemškega ravnanja. Konrad je na nemško vrhovno poveljstvo pogosto naslavljal prošnje o konsistentni vojaški podpori, a so jih Nemci zavračali z utemeljitvijo, da Nemčija ni bila v vojni z Italijo. Tak nemški odnos je cesarja zelo razjezil, zato je naročil vojaški pisarni, da se v telegramih Nemčiji izogiba poimenovanju bratje v orožju. Mesec pred cesarjevo smrtjo je sin socialdemokratskega voditelja Viktorja Adlerja Friedrich ustrelil ministerskega predsednika grofa Štirka kot simbol sistema, ki je avstrijski polovici vladal v prvi polovici vojne. Cesar Franc Jožef je njegovo smrt komentiral kot neprimerljivo slabše dejanje od izgubljene bitke. Smrt državnika je razumel kot težak udarec, čeprav tega mnenja mnogi niso delili. Časopisi so skoraj privoščljivo tedaj pisali o tem, kaj je grof jedel za kosilo med tem, ko je bil ustreljen. Za Štirkovega naslednika je cesar imenoval finančnega ministra Ernesta von Körberja, kar je bila ena od zadnjih cesarjevih državniških potez. Bodoči minister je sicer prosil za nekaj dni razmisleka, a je doživel reakcijo, ki je nikoli ni pozabil. Takole je komentiral, stari cesar se je dvignil s svojega stola, bled kot stena, z izbuljenimi očmi, dvignil je roke proti njemu in vzkliknil z glasom človeka v mukah. Ali nimaš zame nobenega usmiljenja? Dne 1. novembra je bila sestavljena nova vlada. Opisi cesarja v zadnjih letih življenja so različni. Nekateri poročajo o svežem, drugi o krhkem in utrujenem vladarju, ki ga je od zunanjega sveta ločevala tančica, kot je zapisala njegova hči. Kot je zapisal Rauchensteiner, je z leti postajal cesar čedalje bolj trdosrčen in je le redko pokazal svoja čustva. Čudenja se ni smel privoščiti, prav tako je ustvarjal podobo vladarja, ki je svoje odločitve sprejemal racionalno, dosledno in vedno v največjem interesu monarhije in njegove dinastije. Njegovo vojno dobo je opredeljevala rutina in standardiziranje dnevnih dogodkov in opravil. Cesar je vstajal ob 3 zjutraj, najkasneje pol ure kasneje. Od 7 ure dalje so prihajali tisti, s katerimi je opravil administrativne posle, prošnje, napredovanja in priznanja. Popoldnevi so bili namenjeni nad vojvodom in njegovi najljubši hčerki Mariji Valeriji. V popoldanskem programu je bila obvezna točka branje oziroma pregledovanje časopisov, na kar se je cesarjev dan zaključil ob 19. uri. Kosila niso pomenila pravega premora ali počitka, kakor tudi ne 3 ali 4 kadilski premori. Cesar se je zato pogosto utrudil, njegova utrujenost je naraščala, a cesar ni bil pripravljen prepustiti nobenega od svojih pooblastil.
Vse do septembra 1916 je odklanjal vsakršno možnost, da bi se prestolonaslednik na nek način uvajal v prihajajočo funkcijo in cesarja razbremenil kakšne obveznosti. Šele 18. novembra 1916 je pristal na stalno nečakovo prisotnost. Tisti, ki so bili cesarju blizu, so vedeli, da je bil cesar v boljši kondiciji dopoldan kot popoldan. Zvečer pa je bil cesar zelo utrujen in je bilo potrebno odgovore celo večkrat ponoviti. Kot se je spomnil Konrad von Hötzendorf, ki je bil pri cesarju 17. novembra 1916, ga je cesar poslušal z običajnim zanimanjem, a potem zaspal. Za zunanje zadeve je izkazal posebno zanimanje. Minister Burjan je zapisal, da je bilo veselje delati s cesarjem. Po avgustu 1914 je cesar le redko zapustil Schönbrunn. Trikrat je obiskal ranjene vojake, novembra 1915 je odšel na Dunajsko železniško postajo, da je pozdravil nemškega cesarja Viljama II. O priliki ponovne osvojitve Lvova je 25. junija 1915 sprejel dunajskega župana z delegacijo. Ob svojem 85. rojstnem dnevu je prav tako moral sprejeti voščila tudi od 300-članske madžarske delegacije. Po leti 1915 ne bi si toliko opomogel, da si je privoščil daljše sprehode. Ob nedeljah in komemorativnih dnevih je mašam prisostoval v kapeli. Svojo dolgoletno prijateljico Katarino Schratt se je v vojnih letih le redko videval, njuni sprehodi so trajali največ eno uro. Bolj so se zgostili v času italijanske krize od marca do maja 1915, zadnji sprehod po Dvornem vrtu se je zgodil 10. maja 1916. Cesar Franc Jožef se je pripravljal tudi na svojo zadnjo uro. Opravil je vse potrebne zakramente, ki so bili tudi sicer del njegove dnevne rutine. Tudi njegova oporoka ni odstopala od pričakovanega. Ni izražala nobenega apela, ni bilo izražene želje po miru ali nasveta prestolonasledniku, bila pa je korektna, pričakovana in, kot pišejo, brez vsakršne domišljije. Svoje oporoke ni spreminjal od leta 1901 dalje. 1913 je sicer upisal dodatek, s katerim je urejal plačila nad vojvodini Hohenberg in trem otrokom. Konec junija 1916 je z dodatkom uredil plačevanju grofu Otto Windischgrätzu po poroki z njegovo vnukinjo Elizabeto. Posamezne člene je namenil tudi vojski ter mojim narodom, ki se jim je zahvalil za predanost v dobrih in zahtevnih časih, ter jih pozval, naj bo takšen njihov odnos tudi do prestolonaslednika. Dne 21. novembra 1916 je cesar umrl. Do prvih dni decembra 1916 stari cesar Franc Jožef ni bil več niti časopisna novica. Po stotih letih od njegove smrti je prevzel mesto večnega cesarja, kot je naslovljena razstava postavljena na Dunaju v Avstrijski nacionalni knjižnici. Hvala za posluh.